Kaj rivka? Zdaj, ti se mora prevoziti. Madonna, pa na vtije še ne štimano je. Ali? Vej strah, gle, tam na noti kamen. Tam imaš pa ne štimano je. Kaj že gre? Šit! Še gor sem, evo. Sem nekaj spostelja, to zdaj jaz je res, ja. Čak, jaz se vidim. Kor. Na bilo moraš imati, kot spod. Ne, ne, čak. Frank, peva, vzakljo. Daš to pa, stran z lavko. Ne, da je brez primetbe. Zdaj imamo želez, zelo dolg želez, pa smo ga bo nekaj nekaj. To imaš pa. Ne, ne, da bo nič pa. Zdaj, kako je to ne?
še kaj priklopilo? Vsi vpci obstavljajo. Točno. Tako še priklopilo kaj? Mene že izušali enkrat. Ne bod smišen. Ti pa mrtve smo zašli. Ti, nekdo že razreč toko. Ja, skole. To je ena stvar, zdaj stane, ne. A vidiš? Ja, veš kaj je to, ne? Zdaj tole je podprt, ne? Ja. Boš tole ruknu, bo sam dolprti s njim nagazno in nekaj. Kaj pa če ga dvigneš? Dvigneš ga pa lahko. Ja, kurac! Pazi tam zdaj, če. Tak je. Ta, zdaj če ga pust tukaj, no? Če ga pust tukaj? To stručno podprl, pa. Zdaj z drugo. Ja, čekaj, nekaj odpred. Evo, tako je pred nežičke, ej. No, kavka, pridem kavka. No, okay. Pridem kavka, brudi. Evo, evo. Kak, počkaj! A vidiš, ne, tako je, tako je. Če bi mi dvignili v horbi, to te znili, ne? Ne, poglej, posluš! E, to, veš, kaj je to? A veš, kaj je tole? Kontratistmo je! A ti jaz povem, kaj je to? To je samo bleferanje. Čisto bleferanje. Ne. Ja. To je čisto bleferanje. Kaj še ne dvajte, da bi ste? To je čisto bleferanje. Ne, mislim, da je to srž vse, pazi masko gor, ne? A vidiš? A se opazil? Maska je brez. Ne, sedaj mi prišli do tega, brod brez karbino. Počka, preveč da tvoj tisto, da nekaj. Čak, kam bo še zdaj? Te dobro. Ja, ti imaš dobro. Zaklon je bolj, zdaj se rajšo leto. Ne, ne moramo, je težko potegnat, kurba. Ah, ne. To je pa se to je vse. Pazi žita. Pazi žita, tle. Ne naprej hodet noter. Ne potegam, da si zmešan. Ja. Kaj? Pa če bi pogledali za kajljena. Tam je pa zakopana noter. Kaj? Čaki. Čak malo. Je bilo še enkrat mrtov, ker čutim tretjo pa res. Ne, daj ti da poglej noter, z te strani. Z te strani tla not poglej, no če je. Zranija se. No, kar pet gor, kar pet gor. Pet gor. Ti se držiš. Pet gor, ne, si to spustih nabiraš. Je, vemo mater, ne. Ti sam plezi. Zdaj še mrtov. Ja, vse zato, ne. Vse v redu, ja. Ja, in komand je prevzema vso odgovornost, kot je rekel. Nekje sigurno. Zdaj ni več gor. Kva, pot? Te strani, ne. Več je gor, više, ne. Če mene vprašaš, če sem ne pa kola dol vzel. Kaj? Ti? Mene vprašaš, če sem ne pa kola dol vzel. Če cvika, ne. Se pravi, kva? Kaj? Ja,
šija, to je v redu, ja. Kaj je veliko več? V rajonu Dobena je izvidniška diverzantska skupina na spodnjega več tajnih skladišč se eksplozivom za najneverjetnejšo nalogo izvesti akcijo na radijski oddajnik v Domžalah. Tajnega skladišča izpod gostišča Ručigaj v spodnjem Dobena se nahaja izvir neimenovanja potoka Dobenževa. Na posebni bližini potoka izvira je razvalina mlina. Azimut srednje razvaline je 40, dalje 5 metrov se nahaja eksploziv. Poročaj po sistemu ZVEZ, alfa. Evo, tem smo delali mi, ja nije tam. Absolutno, ne? Mislim, da smo preskočili delo. Delo pa vzpivaš mi na. In to je se pravi točno tam, no tako.